Lepo pozdravljeni. Novice začenjamo v Šentjerneju, ki na hipodromu ta konec tedna gosti vsakoletni pomladanski že 28. Gregorjev sejem. Tretje leto zapored ga prireja kmetijska zadruga Trebnje Krka. Tridnevni dogodek je letos ozaljšan s kar dvema praznikoma. Današnje slavnostno odprtje je bilo na dan žena, nagradno žrebanje vstopnic pa bo v nedeljo na dan mučenikov. Največji pomladanski kmetijsko-živilski sejem v jugovzhodni Sloveniji pomembno prispeva k prenosu znanja in inovacij v kmetijstvu ter promociji slovenskih pridelovalcev. Prvi vtisi so čudoviti. Res polni, ko vidiš, ko prihajajo množice, res petek je bil običajno dosti manj obiskan. Trenutno je cirka, se pravi, 162 razstavljavcev na semišču. Očitno je bila pravilna odločitev za selitev sejma v novo šentjernejsko okolje, ki ima bogato sejemsko tradicijo, tudi bogato kmetijsko zaledje, in verjamem, da nas bo tudi v prihodnje sejem res dobro sprejel. Že danes vidimo res lep odziv obiskovalcev in sem res vesel, da se je sejem tako lepo začel. Kmetijska zadruga Trebnje Krka je nov sejmiščni prostor dolgoročno najela od kluba za konjski šport Šentjernej. Mi kot klub za konjski šport, ki smo lastnik tega hipodroma, smo iskali, kaj bi še, kakšno dejavnost bi še imeli gor. Tudi v začetku je bilo malo skeptičnosti, kako bo pa kaj bo, ampak so potem tudi naši člani sprejeli to tako zelo pozitivno. V lokalni skupnosti so torej sejem z veseljem sprejeli. Na prvem mestu je poslovni vidik, seveda, želimo veliko uspešnih kupčij, po drugi strani pa promocija znanja, tehnologije v kmetijstvu, pa tudi promocija kmetijstva, kmeta in lokalno pridelane hrane. Obiskovalci so ob stojnicah pokušali različne suhomesnate in druge izdelke, si ogledovali razstavljeno in tudi kupovali. Kmetijski sejem spada tam, ker so kmetije, ne v Novo mesto. To je jasen, da se nekaj odvija. Smo že kupili z možem Lovorehovca, tam bomo zdaj prevzeli, ko gremo ven. Malo sem se mirno pogledala, sicer je šlo zgodaj. Krompir že imamo. Sejem je za ponudnike lepa poslovna priložnost. To je naša kmetija, naše domače izdelke. Gregorjega sejma se deležujemo že na 15. leto, kar se je začel na Grabno, potem bilo v Novo mesto, zdaj je pa v Šentjerneju. Mi se predstavljamo prvič, naša zeliščna kmetija, ki sicer proizvaja plečnikov čaj, se je razširila svoje dejavnosti in smo rekli, glede na to, da je v Šentjerneju, je prav, da pokažemo, kaj v Šentjerneju imamo. Bregarjevi so sabo pripeljali tudi šentjernejskega petelina. Na sejmu so se sicer s cvetjem spomnili praznika žensk, ki pa so jih presenetili še z eno pozornostjo. Danes je dan žena, gospa Vesna, in vam v KZ Trebnje podarjamo kuponček za brezplačno kavo, ki ga prejmejo tudi vse obiskovalke. Hvala. Na odru je dopoldne nastopil duo Meta in Luka, popoldansko dogajanje pa je obogatil šentjernejski šopek društev in otrok. Jutri dopoldne bodo otroke zabavili čuki, popoldne pa obišče sejem Mama Manka.